Živin pozdrav, znova je ponedeljek, znova je čas, da si oprtamo nahrbtnike in se z Borisom Strmškom Strmino podamo v nam zelo eksotičen predel našega planeta. Kam potujemo? V Katmandu. Katman, kam ja? Točno to. Ostanite z nami. Katmandu je prestolnica Nepala, no Nepal pa je federativna demokratična republika na jugu Azije. Kaj več pa ne vem, na srečo imamo tukaj Borisa Strmška Strmino, ki je v Nepalu že bil, kolikor ga sicer uspevam spoznavati, mislim, da je bil celo večkrat, no bo že sam povedal. Boris, pozdravljen. Jo, zdrav. Če rečem, da si bil dvakrat, bom verjetno imela prav, ampak boš rekel, premalo krat si rekla, Natalija, ne? Ja, tak, trikrat po dvakrat. No. Šestkrat? Ja. Nepal je pač dežela, ne, ki je mogoče alpinistom privlačen zaradi tega, ker je, so tam zelo visoki hribi. Vendar mislim, da ko enkrat poznaš Nepal in poznaš tudi te hribe, Himalajo, vidiš, da je vznožje Himalaje predvsem bolj privlačno od tistih samih hribov, tistih ledenih 8000, 7000. Namreč tam v Nepalu leži tudi, oziroma na meji Nepal-Kitajska, Nepal-Tibet, leži tudi Mount Everest, najviše gore na sveta. Vendar jaz mislim, da mogoče ni cilj vseh ljudi, ki grejo v Nepal, zato bo splezali na vrh Mount Everesta. Verjetno je gužva, kar, mislim, kar hodijo, ampak je tudi precej drago. In tudi precej, po mojem mnenju, velika zguba časa. Mislim, da če se odpraviš v Nepal, je bolje spoznati deželo ljudi, njihovo kulturo, religije. Mislim, to je izredno pisana dežela. In prvo, kaj je, ko prideš tja, je to takšen šok kulturni. No, meni je to všeč. Vedno uživam, ko se peljem z letališča v center mesta, v tisti kaos, hupanje, vse živo, to je super, gneča. Super, imej to navdušenje, super. Jaz te moram spet ustaviti, namreč imamo posnetke in jaz želim, da že zdaj začnemo s temi posnetki in nam ti sproti razlagaš o stvareh, zato ker si znamo ljudje potem dosti lažje predstavljati tvoja doživetja. Tako da oprosti, ampak režija, prosim posnetke, zdaj pa ti dam prosto besedo, Boris. Povedal si mi pred oddajo, da si ti celo živel nekaj časa, ne, v Nepalu. V bistvu sem nekaj časa že preživel v Nepalu. Bil sem tak, da sem bil trikrat v eni šoli, gorniški šoli, ki jo organizira slovenska gorniška organizacija, Planinska zveza Slovenije, skupaj z nepalsko. Potekajo eni tečaji za te nepalske, bodoče nepalske vodnike, pa skratka tiste, ki delajo na področju turizma, trekingu, vodništva in teh stvari. In sem v bistvu bil trikrat v tej šoli, že sem tam poučeval in je bilo to zelo zanimivo, zelo zanimiv stik. Tudi prvi obisk je bil ravno na podlagi tega leta 92, je že daleč nazaj. Res je. Ne, že dobri 20 let. Bi drugače tudi šel v Nepal, če ne bi imel takšne ponudbe, takšne ideje? Seveda, zagotovo bi slejko prej prišlo do tega, vendar meni se takrat ponudila priložnost izredno. Naredil sem ravno izpit za inštruktora alpinizma in potem sem takoj bil razpis in sem se prijavil in sem bil pač potem sprejet na tole šolo. Kot inštruktor sem potem bil pač 2 meseca preživel v Nepalu in potem še trikrat in še več obiska. Kakšen je Nepal tako od 1 do 5 recimo ocena, če gremo tja turistično? 6. Ti si zaljubljen v Nepal. Nepal je meni dežela, ki je res izredno lepa. Mislim, zelo opisana. Toliko ima različnih obrazov, da je kar težko vse spoznati. In seveda, sam Katmandu, v katerem se bomo danes ustavili, malo se bomo sicer razpravili na koncu še iz Katmanduja, ampak ne bomo pa šli v Himalajo. Čeprav to je vznožje Himalaje, pravzaprav Katmandujska dolina, ena velika dolina, okrog so hribi, ob lepem vremenu vidiš celo z obrobja Katmanduja, vidiš v eno področje Langtang proti kitajski oziroma tibetanski meji, se že vidi eni 7000, beli vrhovi, tam daleč Langtang, Lirong in mislim, da neki tele vrhovi tam okrog. Vidimo že od tam to deželo in vidimo, kakšne razsežnosti namreč ima. Razprostira se recimo 300 metrov pri indijski meji do 8850. Oprosti, ampak kaj tale gospod na posnetki dela? Ta gospa, bistvo, a to je ženska? Moli, ja, bistvo, ja. To so Tibetanci, ki živijo v Katmanduju, več ali manj so tile tibetanski begunci, ki so se pač umaknili iz Kitajske zaradi pač
teh znanih stvari, ko pač Kitajska nekako s Tibetom ne najde skupnega jezika in kar precej zatira te ljudi. In veliko Tibetancev živi v Nepalu, veliko pa potem spet v Indiji in jih je precej razseljenih. Ampak oni tukaj živijo, tukaj so v teh templjih, je nekaj samostano in živijo tisto svoje življenje naprej, ki je zelo povezano z religijo. In to mi je tudi všeč, namreč v Nepalu in predvsem v Katmanduju, vidite to, ko priješ v Katmandu, to je eno mesto templjev. Res mislim, neke te kulture, ki se je ohranila že tisočletja skoraj, lahko rečemo, in prepletajo se te religije, budizem, hinduizem, nekaj tam v robu, da čisto pri indijske meje še nekaj, recimo te ljudi, ki so islamske vere in zelo zanimivo prepletanje vseh mogočih. Ne. Kaj pa je to? To je takšna igra, to igrajo na ulici, seveda. O, ključavnice? Ma, vse mogoče, ne. Večina stvari prihaja iz Kitajske, vse, kar ti ponujejo na teh ulicah, mislim, to je zelo zanimivo. Nekaterim je to, recimo, mogoče jim je to odveč, oziroma jih moti, da ti na ulicah ponuja vse mogoče. Da so bolj usiljive narave? Niti ne, tako so prijazni, oni ti pač ponujejo, zdaj te ne gnjavijo, ne, ampak pač ponujejo, pa včasih kar strajo, pa gre s tabo, pa se malo pogovarjajo, ne, hello mister, ne, in potem tak, kar je zabavno, ne, jaz na to, na tak način to vzamem, da se pač šali malo, pa na koncu tudi kaj kupiš, saj, v končni fazi, pogajanja so bistven del tega, torej, da ti barantati moraš spostaviš stik in potem se še mimo grede pomeniš o družini, tele o tem. Tele malo opicama. Ja, ja. To kar prosto kar precej, hodijo. V templjih, tam po Katmanduju, jih je kar precej in so tako tudi malo vsiljive. Moramo paziti recimo na kakšne torbice, vrečke, tudi kakšne oblačila, če kje jih odložimo, predvsem pa fotoaparate. In to je problem v bistvu tam, da se moraš pač jih malo izogibati. Ne? Sicer kaj jahajo, tak... krave? Krave, vodne bivole, to je na žival, ki je tam zelo pogosta. Krave so seveda svete živali tukaj, tako kot v Indiji. Vodni bivoli pa so nekje tako zmes. Koliko sem pač se pogovarjal z ljudmi, ker tudi meso je v Katmanduju, pač ga ješ tudi govedino, ampak prvič je prepovedano v Katmandujski dolini klad živali, drugič pa v bistvu to govedo oziroma tile kravji izrez, ki bi lahko rekli, izvira od teh vodnih bivolov, ki nekako verjetno ni imel sreče, takrat, ko je pač Bog podeljeval tole svetost, je očitno nekje se potepal, pa ni imel te sreče. Drugače pa vidimo, mislim, Katmandu je res, to vidiš na vsakem koraku, vidiš to povezanost njihovega življenja z religijo, ogromno teh božanstev, hindujskih, hindujske vere, namreč nekje čez 70% hindujcev, njih 25 je približno budistov, ostali so pa v bistvu islamske vere. Ampak to se zelo prepleta, to včasih sploh ne veš, v kakšnem templju si, no, mislim, vsaj potem, ko spoznaš malo te stvari, potem počasi to, templje, ampak je tega res dosti. Templje lahko kar prosto obiščeš? Tile kompleksi, templjski, oziroma to so prava naselja, nekdanje bil, tudi nekdanje kraljevine pravzaprav, to je recimo ena Bhaktapur, zdaj vidimo, to je zaščiteno pod zaščito UNESCO, to so, mislim, fantastične zgradbe, tudi po 2000 let stare. Wow. In to je se vse ohranilo do danes in v bistvu oni so, kar se tiče religije, so zelo te stvari ohranjali in je v bistvu te stavbe, tudi nekatere lesene, to so skoraj 1000 let stare in to ne more človek vreda, v bistvu pravzaprav se to lahko tako ohrani, zato v bistvu oni za to skrbijo, to je njihovo življenje zelo povezano z religijo. Po drugi strani pa pravzaprav njihovo življenje je več manj preživetje, ni ne živijo na takšen način kot mi. Seveda otroci, ki jih pač zelo opazimo, namreč so zelo razposajeni, vse v zotih je polno, so dosti manj razvajeni kot pri nas, zadovoljni so z malenkostmi, zelo veseli, zabavni, mi smo se veliko krat sploh na trekingih, smo se potem kje v kakšni vasi, kar z otroci igrali, skakali v reko in takšne stvari, mislim, je zelo fajn. No? Kar se tiče teh nekih stvari, ki jih lahko vidiš v Katmandu, mislim, teh ogledov, je ves čas, ki ga pač preživiš, tam je vedno prekratek.
Še vedno bi še moral biti nekaj časa. Koliko časa priporočaš recimo za Katmandu ali ja. Pa Nepal? No, to pa je druga stvar, da v bistvu Katmandu pa ni fajn biti dolgo, zaradi tega, ker se ga po drugi strani pa naveliče, zaradi tega, ker je ta gneča in to. Ampak za recimo normalen čas, recimo, ki pač je, da vsaj nekaj vidiš, je nekaj 3 tedne za takšen in takšen obisk, da si vzameš, ne vem, kakšen teden za recimo Katmandu, okolico, mogoče kakšne te oglede bližnje, kakšne vasi, kakšne 14 dni pa za trekking, takšen ali drugačen, saj veliko znamenitih, pod Everest, okor Kanapurn. Lončarstvo. Vse mogoče. In to so recimo templi, veliki taki kompleksi in tu pravzaprav se vse dogaja. To ni tako, kot pa nas cerkev in cerkev je samo zdaj za namenjena tema, pač kaj se pač dogaja, ne vem, tem nekim obredom. Tukaj v bistvu ljudje živijo tam, sušijo riž, sušijo v bistvu te lončene izdelke, živijo tam, dobesedno greš skozi njihovo življenje, tam ženska rojeva otroka ob strani, ljudje umirajo na drugi strani, jih odnesejo v en tempelj, ki se ne pašo patinat, kjer jih pač potem sežgejo. Mislim, tu greš res skozi življenje njihovo, hodiš ves čas. Je to ena taka prepleta se v bistvu tisti stari časi, zgodovina z nekimi modernimi časi. Katmandu je vseeno prestolnica, kjer se marsikaj pač prepleta in zbira. In tudi je vpliv seveda teh bližnjih azijskih prestolnic od Bangkoka, Singapurja, Hongkonga in marsikaj tu najdeš. Včasih smo recimo, si šel v Katmandu, si kupil fotoaparat in potem si pač na trekkingu lahko naredil malo boljše fotografije, ker so bili, sploh ta tehnika, bila bistveno cenejša. Zdaj to ni več tako, vendar vsekakor pa ostaja še veliko teh zanimivosti, ki so pa res fantastične in to ti ni dolg čas. Ne? Potrebuješ za obisk Katmanduja, Nepala, teh predelov sveta kakšno vizo? Ja, vizo dobiš na prehodu meje. Ni noben problem, pač plačaš tisto vizo in ni. Je to je, ne komplicira. Kaj si kupil, recimo, ko jaz vem, da ti kupuješ kakšne spominke, ko greš na takšna potovanja? Kaj te doma, ko stopiš domov, spomni na Katmandu? Ja, imam eno tako zelo zanimivo, prej smo tudi videli tako rišajo ene slike, to so tanke, to je v bistvu takšne budistične slikarije, kjer pravzaprav upodabljajo budino življenje. In so zelo, zelo zanimive. Mislim, to je še ena zgodba za to vezana, ker sem se pogajal za tisto sliko res dolgo, 2-3 ure, v bistvu to so bili taki pogovori in potem smo tisto ceno za $120, takrat če smo potem na 20 spravila nekak, ne, da je bila še meni primerna, ker sem že bil na odhodu in bolj malo denarja. Ampak ob mene mi je še pa tale trgovec podaril eno sliko manjšo. Je rekel, to pa je za tvoje prijatelje. No, čez 3 ali 4 leta, ko sem se vrnil v Katmandu, sem šel po ulici tam mimo in je možakar priletel za menoj in me je prepoznal v tisto, ko gleda ven iz delavnice skozi vrata in pa če tisti njegov svet je omejen v tisto, ne, kaj vidi tam. In me je opazil in je priletel doma in me je prepoznal in je bilo zelo zanimivo srečanje, ki mi smo se takrat pogajala, pa pogovarjala o družini, o delu, o življenju in vseh mogočih stvari. Službe hodijo sploh? Pravzaprav njihov službe, ja, bistvo imajo, ne, eni pač so obrtniki, drugi pa pač imajo službe, tudi klasične, tako kot pri nas, da tam je polno uradov v Katmanduju, ki skrbijo za vse mogoče stvari, mislim, tudi pri njih je administracija prav takšna, kot pri nas. Edno življenje je pač drugačne, vidimo pač, vse se odvija, ne, okrog teh razno raznih religij in živijo zelo tesno s tem, so precej verni, in tudi drugače dojemo življenje, ne. Za nas bi to recimo bilo, bi rekel, jo, te, kako lahko ljudje tako živijo, ne, kako so reveži, ne, revščine. Pa ni res, ne, v bistvu. Duhovno so bogati in to je to. Duhovno so bogati, pa tudi tako niso, ne, to je v bistvu samo drugačen način življenja. Ne dajo toliko na tale nek bliščin, te neke stvari, mislim, mi pač moramo imeti novi model, ne vem, kakšnega pač avta, ne, zato ker oni stari, ki je 5 let star. Čeprav oblečeni pa so zelo take žive barve, to mi je vedno bilo tako zanimivo, ne? Meni tudi, zelo me veseli, da barve, da vidiš tam barve, ne? Koliko ljudi sploh živi v Katmanduju? Katmandu je v bistvu uradno, vem, da je nekje manj kot 1 milijon, samo mislim, da je 1,5 milijona zagotovo prebivalcev. Namreč marsikdo je prijavljen kje drugje, se pravi po teh vaseh širom Nepala in v bistvu živijo pa tukaj, ker je tu vseeno več ljudi se pretaka,
turizem je zelo pomembna taka dejavnost. In v takšni masi ljudi vedno najdeš svoj prostor, svoj košček nekega, neke možnosti preživetja in je v bistvu, vsi prihajajo v Katmandu, je potem že malo prenasičeno in seveda temu posledično je gneča, tudi malo vidiš nekaj revščine, vidiš tudi ljudi, ki beračijo po cesta, vendar to jih vidiš tudi v Mariboru. To je res, mislim, ja. Tako da nič ni tu kaj posebnega, samo drugačno je, malo pisano. Pa, pa včasih nas pozdravi še kakšen zaostali monsum. Namreč obisk Nepala se najbolj priporoča nekje po monsumskem deževju, nekje oktober, november je idealen čas, ali pa pred monsumskim obdobjem, tam nekje april, maj. Tukaj noc se pa kopajo, če se ne motim, ne? Ne, tukaj noc pa se ne, mislim, tudi se kopajo, ja. Vendar tukaj, to je en tempel, kjer se žigajo umrle, ja. Ljudi, in se žgejo in potem pometejo v tole rečico, reka potem to odnese naprej in potem se pač to vse vrti tole. Reinkarnacija in te podobne tako, reči, ja. Recimo. Ne? Ja. Katera je pa tista taka reka, kjer se kopajo noter in umivajo in grehe iz sebe? To pa je v Indiji. A, vidiš, imaš prav. Tam si tudi bil, ne? Mene v Indiji nisem bil, razen to, da sem pač šel v Nepal prek Indije. Ja, no to. Ne, ampak mi je želje, da bi tudi nekoč, mislim. Pa ne morem verjeti, da je dežela, kjer že ti nisi bil. Ne, mislim, bil sem s tem že stal v Indiji, vendar pa moram vsekakor se enkrat odpraviti tako zares. No. Gledam, tu recimo te obrede, sežiganje umrlih, to je, mislim, za turiste to izredno, no, ja. Ne? Zanimivo. Atraktivna stvar, ne? Ja. Vendar, kaj povem, ne? No, mislim, turisti smo seveda takšni. In tu so ravno kar takšni. Nekoga, ki je umrl. Ja, ljudje, nekateri celo tukaj čakajo na to, da bo umrli. Kot začutijo tiste svoje zadnje trenutke, jih pripelja sem, v bistvu oni pač preživijo tiste zadnje dneve v molitvi, v čakanju na to, da pač se bo poslovili z tega sveta in pač nekoč. Wow, kakšni lasje. Ja, to so pa sveti berači, saduji. Sadu. Sadu, ja. Meni so sicer vedno šli kar malo na živce. Tile, ko so po teh templih in pravzaprav hodijo dobesedno v službo. Ne, tako, Niso tisti ta pravi sveti možje, ki pač jih moče tudi poznamo. Tak. Ampak to, tile pridejo tukaj dobesedno v službo, ob osmi, so tukaj v templju, ko začnejo ljudje prihajati in dvigneš fotoaparat že mani. Aha, torej moraš plačati, ja, če mislim, jih želiš fotografirati. Ja, moraš tudi plačati, mislim, ne, in potem še malo pojokajo, ja, pa to tako je malo, ne, pa življenje je drago, pa si prižgaj cigaret in tako, ne. Ne, je tako prepletanje, mar si česa in včasih moraš imeti kar tako malo občutek, da ti vidiš zdaj, kaj je zdaj bolj narejeno, kaj pa je, kaj je namenjeno predvsem turistom, kaj pa je tisto pristno. Vsekakor, ko greš eno ulico ali pa dve, okrog, mislim, za ovinek, kakšno stransko ulico, je življenje čisto drugačno kot po tistih glavnih teh turističnih predeljih. Mislim, saj niso samo turistični, vendar, kjer pač turisti več ali manj se gibljajo, in je eno zakotje, je vsekako drugačno. No, takšno stransko uličico bomo odšli takoj po kratki pauzi, bova naredila en kratek premor. A si plesal s temi gospodičnami? Ne, to smo bili v eni restauraciji, kjer so nam... Te dame so stregle hrano in pijačo, obenem pa so nam uprizorile skoraj vse plese, tradicionalne plese vseh teh pomembnih etničnih skupin v Nepalu. Wow. In je bilo zapravo zanimivo, ko si videl, mislim, kako se to prepleta, ne, ta, od teh, bomo še nekaj rekli, o teh različnih narodih, ker je kar precej več kot 20, šerpe, navari, magari, tamagi in tako naprej. Ok, po oglasih ostanite z nami, veliko zanimivega o Katmanduju sledi čez. Pa še malo ven gremo. Še malo ven gremo. Dosti dela nas še čaka, dosti korakov bomo naredili, ostanite z nami, čez 2 minuti se vrnemo nazaj. Nadaljujemo, kjer smo ostali, osvajamo in spoznavamo torej Katmandu, kar pomeni, da smo zdaj že v tistem drugem delu oddaje, ko se bomo tudi podali malo ven iz meja, kot je Boris dejal pred oglasi. Boris, preden sedemo v avto in se odpeljamo, torej dejal si pred oglasi, veliko narodnosti različnih živi v Katmanduju? Ja, v bistvu v samem Nepalu je več kot 20 različnih teh narodov, etničnih skupin. Ene izvira v bistvu iz Indije, iz indijske ravnine, druge pa so v bistvu prišle v te konce iz tibetanske planote.
bolj mongolske te narodnosti in tudi so različni po izgledu. Ne, imamo v bistvu čiste Indice in seveda pač ne, te šerpe, ko jih bolj poznamo, vendar je zelo dosti teh različnih narodov. In njihova kultura in to, tudi religija se pa potem zelo prepleta. Ne. Eni so bolj budisti, drugi so hindujci. Od njih bi se lahko učili, da sožitje je mogoče, ne? Je, seveda je. In tu čisto vse funkcionira. No, s tem, vesla? Seveda. Ne, ko pa stopiš iz Katmanduja, mislim, ko se odpraviš čez meje Katmandujske doline, pa seveda Nepal ima veliko rek, ki tečejo iz vznožja Himalaje, iz ledeniko, nazdol proti Indijski ravnini in recimo trekking, če ne greš tudi na kakšen rafting. In seveda, obenem pa tudi na kakšen safari. Namreč, to je drugi del Nepala, ki ga bolj redko spoznamo. Vsi vidijo te trekkinge, vsi vidijo te gore, vsi vidijo te himalajske doline, vendar to je zelo zanimiva zadeva. In recimo reka Trisuli je na takšna čisto umirjena reka, pravzaprav, no tu in tam ima nekaj velikih brzic. Vendar je zelo, zelo zanimivo, se zapelješ malo, pogledaš na to dolino iz čisto ene druge perspektive. Ne. Te je bilo kaj strah po tej reki? Vas je kaj gledalo tako z velikimi očmi? Ne, tu nič. Ni kaj takšnega. Ne. Namreč te reke so zelo močne in te reke so v bistvu zelo pokažejo veliko moč. Malo više, ko grejo skozi te himalajske doline, imajo te reke takšno grozno moč, da si mi sploh ne moremo predstavljati. Oni so v bistvu, to je vidiš potem, kaj počne tam voda. Moč narave torej. Moč narave in prav začutiš to reko, ne, kako to bubni, kako je to. Ne. Dobro, tudi avtomobile imajo, vidimo, narava sama imajo, je pa, ampak to so oni takšni prav stari. No, bolj zanimivo je, če gremo za sloni. Namreč, Chitwan National Park, oziroma nacionalni narodni park Chitwan, ob indijski meji, je bilo nekoč kraljevsko lovišče. Tudi angleška kraljevska družina je tukaj lovila, pobila ne vem koliko teh tigrov, nosorogov in vsega mogočega, dokaj niso pač potem nekoč to zaustavili to in so v bistvu naredili to narodni park in ta kraljevska družina je potem se odločila, da bodo pač to zaščitili, da ne bo to živalstvo tam izumrlo. Namreč tigri so zelo redki in to je eno najboljših področji za življenje tigra. Res je, da če ga hočeš videti, moraš si vzeti malo več časa, pa te to tudi malo več stane. Ampak tudi že ob robe tega parka, greš pogledati malo nosoroge, te bližnje reke, džunglo, se malo potepa slono. Je zanimivo doživeti. Kako je bilo sedeti na slonu? Po kakšnih 3-4 urah tega zibanja, tako in sem ter tja in to. In potem, v bistvu, rečeš, na trdna tla so vseeno eno, ne. Taka ježa na slonu pa nekaj drugega. Vendar je čisto ok. Ne? Tudi sloni so, mislim, zelo takaj prijazne živali, zelo nežne. Glede na to, kako ogromni so, ja, ne? Ja, mi smo se šli tudi kopati z njimi v reko. No, to bomo videli malo kasneje. Drugače pa je tu najbolj običajno ne, potepanje tukaj po tej okolici. Namreč, ena taka atraktivna stvar tukaj je pač nosorogi. Nosorog je seveda ena takšna žival, ki znamo imeti težave z njo. Žal nimam tu posnetkov, nisem jih v bistvu naredil drugače, pa sem jih imam nekaj, ampak nisem to uspel poiskati, ker imam kar predvsem materijala. Ampak tile nosorogi so zelo neprijazni, znajo biti. Res? Ja, in seveda, ko smo mi peš in on peš, je no, mislim, prednosti nekaj je. Ne? Drevesa tudi niso vse posod, razen če si v džungli, ne, po kakšnem velikem travniku, seveda je on hitrejši. No in najbolj primerno je, da greš pač iskat nosoroge na slono. Slon je večji, močnejši. Nisi v nevarnosti torej. Ne, seveda, si na varnem in tudi slon ima to sposobnost, da ga že mogoče sam zavoha najde, ve, kje pač se umakne torej. Ja, tudi recimo, ko prečeš tele reke, imamo tu ene živalce znotraj v teh rekah. Kake živalce? Ki se jim reče krokodilčke. Ne? In tele krokodili pač so vseeno mogoče, zdaj, za slonom mogoče tudi krokodil ne bi češen zoba, tako rečemo. Vendar niso, pečama niso nevarni. Tu se kopate? Tu se kopamo. No? To je zanimivo, to je ta takšna zadeva. Pač, ne, ko se nas prvič sliša to, aha, a bi se šli kopati se sloni. Pa sem prej pomislil, aha, koliko se pa drugače zgodi nesreč? In še rekli, ne, še nobena se ni zgodila sloni. In potem vidiš, da so tile sloni res da zanimive živali, zelo tako nežne in to, mislim, res se ne morete pač ne. Je slon tudi... No in tako se, ja. Evo, se je prevrnil,
Tak se prevrne in potem te vrže dol, seveda te odplavi malo reka, pa te potem spet pobere in gor. No, tu sem jaz v bistvu ostal, ne, tale naš vodič pa ni. O, iskrene čestitke. In to pa samo zaradi tega, ker sem prejšnjo leto že dobro natreniral. A torej si že imel izkušnje, ne, vaje. Ja. Torej vsakič greš zelo zabavno, jahati je. Slone in se kopati sloni. Mislim, ja, to je zelo fajn. Moram priznati, da je to zelo velika popestrita potovanja po Nepalu in marsikomu, to na kraj pameti ne pade, ne? Znači, ma kaj bom, ne? To je ne? Safari v Nepal greš zaradi ne? Tistih Himalaje, ne? Ampak je, to je doživetje, ki sicer greš za 2-3 dni, spoznaš tudi malo mogoče kulture teh prebivalcev, ki tukaj živijo, večitva na Teraj se imenuje ta, tole področje, zelo nizko področje ob indijski meji. To so res nižine, nekje 300 metrov nadmorske višine. Ravno to višine. Sem hotela reči, ne, kamorkoli pogledamo, na teh posnetkih zadaj ni vrhov, ne, ravno, ravnica. So kar precej daleč, mislim daleč. Ne, Nepal je vseeno za 20 Slovenij velik in moramo razumeti, da to je bistveno večje razsežnosti, so ko smo jih pač mi navajeni. Kako se pa ti z njimi, oziroma kako se turisti z njimi sporazumevajo, znajo angleško? Angleško zelo dobro znajo. To že otrok, ki je še na pol v plenicah, mister, please give me, Oblada že mister osnove. Pen, mister Candy. Ne, mislim, ja, ne, se navadijo, v šoli se učijo angleško, nekot so bile to angleške kolonije, tako da bistvo angleščina je tisti jezik, ki ga govorijo skoraj vsi, več ali manj. Tudi po zakotnih vaseh zgoraj, ki je tam res po vznožju Himalaje, najdeš, mislim, ljudje znajo nekaj besed, saj je pač turisti, ko grejo skozi njihovo deželo, je dobro, da se znajo z njimi sporazumevati. Drugače pa govorijo svoj jezik, nepalski jezik je na taka mešanca, v bistvu nekih več teh jezikov, ampak je v bistvu pač poseben jezik, podoben mogoče indijskemu. Tega pa se mora težje naučiti. No, tu smo se pa vozili po zanimi kanuji, lesenimi, po rekah. No, to je en krokodilček, tako počiva. No, to je garjal. Tale ni nevaren, v bistvu. Ne. To so rastlino jedi krokodili. Zrastejo pa do tam 6-7 metrov celo. Pa že zaradi tega se ga nevarni. Bojiš, ko ga vidiš, ne? Ta je zelo prijazen. Nič se nisi bal? Ne, mislim, so pa bili sicer eni še, ki so manj prijazni od teh, ampak pa ljudje so rekli, da se, mislim, se kopajo tudi živino ženejo čez reko in v bistvu so rekli, da to niso doživeli nekih nesreč, vsaj zadnjih dosti letih, kaj so pač Kakšne spomeni. Temperature so tukaj, dokod segajo? Do 35, precej vlage. Mislim, temperature so zelo prijetne. Ne? Se moramo cebi, oj, glej! Ja, tu smo šli en center, tudi tam so tele centri za vzgojo in teh in dresura teh slonov. Namreč sloni so tukaj, so jih v bistvu zaščitili, tako da jih pač uporabljajo jih pa tudi za kmetovanje oziroma jih tu skrbijo škoda, za njih. Škoda, da ne ostane takšen. Ja, in tile majhne, to so po en teden, 10 dni stari. Komaj? Ja, ja. In to so potem, mame so tukaj sicer priklenjene z verigo, ampak so samo zaradi tega, da se med sabo ne mešajo, drugače pa jih spustijo, zjutraj jih spustijo v džunglo, grejo, pridejo nazaj in potem so jih tu pripnejo, da so pač skrbijo za te mladiče. Ne? Tale mislim, da je bil nekaj dni samo star. Glej, navitanega. In to so nevedno pridejo in so tako nerodni, tak in smo jih potem, en je tam prišel, pa je skozi ograjo še in potem ni mogel nazaj, smo ga kar mogli potem mi zanesti. To je zdaj 50-kilski slonček, ne, mislim, baby. Je to kar zabavno, no, mislim res, tudi živiš marsikaj takšnega. Če želiš imeti stik z naravo, dejansko tisto pristno, ja, ne? Ne z nekimi mogočim, materialnimi stvarmi, potem je Nepal oziroma Katmandu idealno. Idealno, mislim res, doživetja so vsekakor fantastična. Tada to je, to, ko gre nekdo se odpravi v Nepal, je Katmandu prvi stik pravzaprav za to deželo. Je sicer drugače, Katmandu je sva drugačen kot Nepal, ki ga pač mi si zamišljamo in ga potem kasneje doživljamo na teh potepanjih, pa potovanjih. Vsekakor je pa zanimiv uvod v potepanje, tako postolovčino po Nepalu, ki bomo tudi v okviru tega našega društva Strmina doživeli že verjetno konec letošnjega leta oziroma v oktobru ali pa potem naslednje leto. Bomo videli, zdaj moramo se organizirati, se ravno dogovarjamo z eno agencijo v Katmanduju.
Tako da bomo se tudi kaj odpravili. Kamere ne pozabi, Boris. Seveda ne bom. Sam to me še zanima za zaključek pogovora. Prej si dejal, torej tile najvišji vrhovi Mount Everest. To si ti že osvojil ali? Ne, v bistvu nisem. Bil sem, sicer po vrhovi smo plezali, osvali tam te vrhove že, vendar je nemalo niže. Nisem pa, vendar nekako me ne mika, nisem tisti alpinist, ki bi ga tako hudo veselila. Trpljenje v tem mrazu, borba z tem res neugodnim vremenom, razmerami, višino, čeprav višina mi ne dela nekih problemov, vendar se mi zdi, da je vseeno boljše vložiti svoj trud, energijo v potepanje po te deželi, ki vsekakor ponuja še kar druga, razen tistih visokih vrhov, ki so mogoče rezervirani za tiste, ki imajo prvič dosti denarja, drugič pa moraš imeti vseeno mogoče neko veselje do tega mraza in teh, pa še srečo moraš imeti in z vremenom, razmerami in za svojim zdravjem, ki je na takšnih višinah potem ni več tako mogoče trno. Mogoče še toliko, da tisti, ki si bodo želeli ogledati Nepal, Katmandu, celo mogoče šli s tabo, zakaj pa ne, takšnega popotnika imeti ob sebi, največ veseli, vidiš. Mi smo vedno veseli, če se bo kdo pridružil. Verjamem, koliko pa moramo imeti na TRR za približno takšen mesečni podvig? Ja, letalske karte so seveda tam nekje od 800 do 1100 evrov se da dobiti nekje normalno. Seveda, za 3000 evrov dobimo business class in lahko letimo že jutri. Ne? Razumem. Ja, mislim, za letalske vozovnice je vedno pač težava, ker treba pravi čas se tega lotiti, treba to začeti iskati malo prej, da dobimo tiste nižje cene. Če imamo zelo veliko srečo, nekje 700-800 evrov, drugače pa kakšnih 100-200 več. Pa še zraven koliko priporočaš? Seveda pa kakšne 3 teden, en mesec Nepala in potepanje po te deželi pa še nanese enkrat toliko zabivani z prevozi. Kje pa ste spali sploh pri ljudeh, doma, v samostanih, v hotelih, ki jih imajo? Ne, hotelo je po Katmanduju ogromno. 400 ali pa kaj takšnega. Mislim, niso vsi hoteli, kot si jih mi pač zdaj predstavljamo. Ampak nočitev zajtrkom je. Ne, koliko že zvezdi. Ja, ma super, samo mislim, to je... Ne, super, veš, ti si navajen marsi česa, tako da bom ta tvoj super vredo vzela z rezervo. Jaz pravim, imaš od tega, od tistih res preprostih hostlov, prenočiš, lodžo, kakorkoli tam to imenujo, do res, mislim, teh zelo visoko kvalitetnih ali kakih high hotel. High class society variante. Res, ki so tudi dragi, ko niso za nas, ne, običajne smrtnike. Ne. Vendar, v bistvu tisti ljudje, ki grejo v takšne drage hotele, tudi tisti tako so sterilno spoznavajo Nepal. Najboljše je preživeti nekje ob kakšni ulici, v enem hotelčko, vse se dobi tudi za neke cene od 5 do 10 evrov. Po ceni je vse drugače tam, na teh trekingih pa seveda preživiš veliko časa v nekih teh lodžih, tako takih prenočiščih v poti, ki so pa nekoliko bolj skromna in bolj nekje bolj živimo v stiku z njimi, to pravzaprav dobesedno živiš pred njih. V Nepal je torej treba iti brez rokavic na rokah, če se tako izrazim. Pa čim manj se vzajmo stvari, ker lahko vse kupimo v Katmandu. Imaš to srajco iz Katmanduja? To bom pa točno, kad sem prišel z trekinga, nekaj pa nisem imel ni česar. Se mi je zdelo, ker je tak stil. Pa sem rekel, kaj pa zanaj, pa sem rekel, če bi mi mogoče pa eno naredil tak, no, pa rekel, ja, no, če pa če me zmeram, pa rekel, no, če prijete čez pol ure, bo vredo. Pol ure? Pa sem prišel čez pol ure. Perfektno. Pa še ti kot ulita. To. Hvala lepa, Boris, za danes. Čez teden mi znova potujemo, osvajamo vrhove. Uživaj, imej se lepo. Enako, jaz upam, da bo ljudje tudi še doživeli kaj zanimivega tem tednu, pa bomo naslednji teden bomo spet se moče odpravili na kakšno tako bolj pustolovsko, adrenalinsko zadevo. Nič nekaj več. Nekaj si bomo že zmislili. Ja, tega zagotovo z našim Borisom Strmškom, Strmino, ne zmanjka. Boris, hvala lepa. Hvala tebi, povabila. Z veseljem, čez teden dni spet. No, popotovanje se nadaljuje, en kratek dokumentarni film, takoj po oglasih in potem samo še slovo, ne? Ja, čas nas preganja, ostanite z nami.
ne preostane mi drugega, kot da se vam za družbo zahvalim. Zato hvala lepa in vas pred male zaslone povabim znova jutri ob 5:30. Zanimiva tema nas čaka. Govorili bomo o motnjah prehranjevanja. Resna in pomembna tema hkrati, zato nikar je ne zamudite. Do jutri, lep pozdrav!